Nihče ni otok. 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 Mnogi filozofi so z različnimi mislimi prišli do spoznanja, da je človek del celote, da je val v oceanu, da je samo drobec energije v vesolju, in to je res. Res je, da še dan danes veljajo Platonove besede, ki jih je kasneje Ciceron povzel, da človek ni rojen le zase, temveč tudi za svojo družino, prijatelje, domovino in širšo skupnost. Zato je učeča se skupnost nekaj, kar je ravno tako značilno za človeka kot seveda sama skupnost, kot gibanje, kot dihanje, kot udejanjanje, brez tega ne gre. Skupaj zmoremo. Skupaj zmoremo. Z roko v roki. Izhajati moramo iz tistega, kar nam je vsem dano. In ljudje si nismo po celem planetu podobni samo fizično, ampak zlasti duševno in umsko. Vrednota učenja, ta vrednota spoznavanja je v nas samih. Govorimo o tem personalističnem pristopu. Vsi veliki premiki se nikoli ne zgodijo na neki splošni sistemski ravni, pač pa jih navadno povzročajo posamezniki. In takrat, kadar je posameznik, kadar je spodbujen, kadar ne govorimo njegovo ustvarjalnost in kreativnost, njegovo človeškost, takrat se začnejo stvari premikati. Ker vsak človek v sebi nosi velikanski potencial, ki ga je možno ob pravem pristopu pravzaprav tudi aktivirati. Tako kot je verjetno v človekovih genih, da je skupnostno bitje, tako je verjetno v njegovi krvi tudi potreba po učenju. Kajti samo učenje ga je pripeljalo na to stopnjo evolucije, kot je danes, in samo učenje ga bo dvignilo na višji nivo. Pomemben se nam zdi vsak posameznik, zato ker posamezniki sestavljajo skupnost in je odvisen, kakšen je posameznik, potem je tudi taka skupnost. Znanstveno je dokazano, da obstajajo skupni temelji, etični, moralni, vrednotni in tudi pravni, vsem religijam, vsem filozofskim naukom, torej vrednote življenja, pravičnosti, poštenja, partnerskega odnosa, solidarnosti, zlatega pravila. Začne se z mislimi. Če te misli pretvorimo v besede, smo že en korak naprej. Če pa seveda te besede postanejo dejanja, potem smo pa zmagovalci. Vsi za enega, eden za vse. Vsi za enega. Ja, jaz sem imela težavo s sošolci, ker se z njimi nisem razumela in mi tudi ni bilo fajn hoditi k pouku. Zelo sem se slabo počutila v samem razredu, zmeraj več sem spricala, zmeraj več je bilo neopravičenih ur. In je prišlo do tega, da se je moja svetovalna delavka odločila poklicati moje starše in svetovati, da bi bilo zame najboljše, da se vpišem v program PUM. In sem se tudi res vpisala in mi tudi ni žal, da sem se. V programu PUM sprejmemo vsakega udeleženca takega, kot je. Pride k nam z vsemi svojimi problemi, težavami, kapricami, skupaj kot z eno prtljago. In v trenutku, ko pride k nam in ko ga mi sprejmemo takega, kot je, brez predsodkov, takrat nam on začne zaupati in s tem, ko nam zaupa, se tudi odpre in nekako lahko začnemo delati z njim. Programi, kot so PUM, mlademu človeku omogočajo socialno vključenost, da si izgradi svojo identiteto. Omogočajo mu občutek pripadnosti, da prispeva v skupnost. Pravzaprav
postane nekdo, ki skrbi za druge. Mi se zelo trudimo, da mlade spodbujamo k nastopanju, k vključevanju v razne lokalne aktivnosti, k izpostavljanju samih sebe v določenih stvarih, v katerih so močni, s svojimi talenti, pač s svojimi pozitivnimi stvarmi. Ko nekdo živi to pripadnost, seveda potrebuje nek socialni okvir. V PUM-u je to lokalna skupnost. Zato je zelo pomembno, da tak program podprejo tudi občine, da namenijo pozornost, da namenijo sredstva. Takrat, da to sodelovanje daje zelo dobre rezultate. V občini se zavedamo te odgovornosti in jih praktično povabimo na več prireditev, kjer se lahko izkažejo. Zaradi tega, ker je to tudi za njih neka pozitivna potrditev, ki jo dobijo nazaj od lokalne skupnosti, od ljudi, ki jih pridejo pogledati, od ljudi, ki jih spodbujajo, ki si vzamejo čas, pa so v tistem trenutku tam samo zato, da gledajo njih. Ena taka majhna ljubka anekdotica so pa verjetno tudi ti piškoti, ki jih oni ves čas pečejo tukaj na PUM-u. Včasih odprejo okno pa ponudijo piškote, lahko jih Radoveljčani tudi kupimo, ne samo zato, ker s tem naredimo nekako dobro delo pa podpremo njihovo dejavnost, ampak tudi zato, ker so res izjemno okusni. Probamo sodelovati tudi z ostalimi inštitucijami, tako da smo eno leto probali jih vključiti prostovoljno v vrtec v Radoveljci, so tudi prostovoljci, čijo starejše računalniških veščin. Letos smo se odločili posneti dokumentarni film o duševnem zdravju mladih. Nobena stvar, ki nastane v PUM, ne ostane zaprta v PUM, ampak gredo s temi učnimi projekti v svet. Projekti, ki jih izpeljujejo, spodbujajo dialog v skupnosti in razbijajo številne družbene predsodke. Tako tudi s filmom, ki so ga posneli v Radovljici. V bistvu vse zgodbe drugih PUM-ovcev, ki sem jih tudi seveda spoznala na snemanju, v bistvu tudi z mano so skupaj igrali, so me tudi pretresle in v bistvu sem ugotovila, kako so to neki pogumni, mladi ljudje, ki so šli skozi tak pekel v življenju, ampak se niso predali in zato jih blazno spoštujem. Bistvo je, da mladi govorijo tudi sami zase neposredno, iz oči v oči. Pa če gre to za politike, če gre to za učitelje, kajti taki, kot so najbolj sporočilni. Jaz sem predvsem videl v filmu, da je nekdo zbral toliko poguma, da je javnosti pokazal, kaj se resnično dogaja. Tako da sem prepričan, da so ljudje ogromno odnesli od tega filma. Cel življenje sem skozi mislila, da je meni najtežje, da jaz najbolj trpim. Sam, ko sem pogledala ta film, sem se pa začela zavedati, da je v tem trenutku, ko jaz mislim, da mi je težko, nekomu še veliko težje. Ja, zadovoljna sem, da živimo pač v taki lokalni skupnosti, ki mladim omogoča, da se vrne nazaj v družbo, poskrbijo zase in morda še za koga drugega. Jaz za PUM lahko rečem, da ko sem se sem vpisala, so me v bistvu s tem rešili, zaradi tega, ker če ne bilo PUM-a, verjetno šole tudi končala ne bi. Človek je rojen za to, da se usmišlja v množici, začenši z družino, z materjo, očetom. Vse to ga moralno krepi, vse to ga dela tudi srčnega in seveda planetarno zavednega. Prav tako velja za medkulturni dialog. Prvo moraš prisluhniti svojemu srcu in svojim najbližjim, da boš znal poslušati druge. Right. Good morning. Welcome to our tea party. Please take a seat. My name is Jill. My name is Dennis. We live here in Belchibur, which is not far from Dragatush, which is not far from Chernomyl, in our beautiful Bela Krajina. We came here now almost 8 years ago. We saw a very small advertisement in an English newspaper, and we decided that this was the right place for us, and so we decided to come and move here.
Ko sta Jill in Denis prišla sem, seveda se niste znali orientirati. Potem smo jih mi nekako smerili tudi na ZIK, kjer so zelo uspešno se vklopili tudi oni. Z Jill in Denisom sem se srečala pred 2 letoma kot njuna učiteljica slovenščine. Namreč kmalu po prihodu v Belo krajino sta ugotovila, da je prvi pogoj za uspešno integracijo poznavanje jezika okolja. Tako sedaj že znata izraziti svoje mišljenje o preteklem, prihodnem in sedanjem času, tudi sklone že obvladata in dvojina, ki jo Belokranjci pa ne poznamo, jima ni več tuja. Priseljenci, ko pridejo v državo sprejema, spoznavajo različna znanja, potrebujejo učenje na področju jezika, na področju šek in navad, kot tudi znanja na področju vključevanja v vsakdanje življenje. Njuna volja do vključevanja je hitro prispevala k temu, da sta od udeležencev izobraževanja postala ZIK-ova aktivna sodelavca. Yes. Tea was first discovered in China nearly 5,000 years ago. It was not until the 17th century that it was brought to Europe by the Dutch. Poznala sem ju na tečaju angleškega jezika, kjer sta bila gostujoča mentorja pri učni uri angleška čajanka. Tea was brought to Great Britain by a Portuguese princess who married the King of England. Imam možnost na tak način spoznati tujo kulturo, običaje. You would attend a tea party well dressed. Etiquette was very important and was always observed. Nekaj, kar drugače pač ne bi mogla. Ne? Pri integraciji vsi pridobijo, tako družba sprejema, kot tudi priseljenci. Jaz sem jih povabila na jurjevanje, pa na martinovanje, pa na še na kak kulturni dogodek, kjer so tipično naše belokranjske stvari in tako drug z drugim menjavamo. Vedno ugotavljate, da imamo mi več kot oni. Ker se pri integraciji učijo priseljenci od večinskega prebivalstva in večinsko prebivalstvo od priseljencev, lahko govorimo o tako imenovanih učečih se kulturah. Kuhamo juho, torte pa pečemo. Dajata neprecenljiv prispevek k učeči se skupnosti, saj sta vzgled ne samo med priseljenci, ampak tudi med domačini. Denis je začel trenirati tudi neke punce, dekleta, med ostalim se pa vklopil tudi v planinsko društvo, kjer zelo dobro sodelujejo in hodijo na pohode in pa seveda tudi na razne druge akcije. A very good friend of ours asked us would we come in and speak to the children in English. And since then we've been into 8 schools in Dolenjska in Bela krajina. Jill je aktivna v lokalnem okolju na različnih področjih. Med drugim poje v pevskem zboru Društva upokojencev Črnomelj, kjer je pevska kolegica z mojo mamo. Kot vzgled sta pa prepoznana zato, ker vse, kar delata, se čuti, da delata z voljo in z srcem. Če se priseljenci lahko integrirajo v družbo sprejema, potem se lahko v celoti realizirajo in tako predstavljajo pomemben človeški, socialni, kulturni kapital. Svetovni etos seveda za začetek temelji na posamezniku. Če posameznik sam pri sebi ne bo prevrednotil vrednot, potem tu niti skupnost ne bo pomagala. Je pa res, da gre tu za vzajemno povezavo, namreč tudi skupnost lahko potem pozitivno vpliva na posameznike. Če bo sin videl očeta, da je toleranten do priseljencev, da se obnaša prijazno v okolju, da je prijazen do svoje soproge, seveda potem se bo to širilo tudi na okolje. Vsi za enega, eden za vse. Jaz sem se v bistvu vrnila nazaj v domač kraj, predvsem zaradi občutka neke pripadnosti v skupnosti, ne. Zaradi odnosov med ljudmi, pa tudi zaradi čudovite narave. Ne. Narava nas je tako močno obdarila, da imamo na 102 kvadratnih kilometrih kar 104 naravne vrednote.
Pri nas poskušamo naravo nekako izkoristiti za razvojno priložnost. Seveda pa o naravi je treba kaj spoznati, kaj vedeti. Zaradi tega velik poudarek dajemo izobraževanju. Naša mladina se vključuje v naše zgodbe, sodelujejo na prireditvah, učijo se, kako se kida gnoj, učijo se, kako se strižejo ovce. Življenje v mali skupnosti ima čiste posebno specifiko. Vsi se dobro poznamo, vsi skrbimo drug za drugega. Vsak posameznik šteje, vsak ima svojo vlogo, funkcijo. Izkušnja študijskih krožkov je zame izjemno dragocena. Izjemno dragoceno je spoznanje, kako dobro je, če se človek ukvarja z ljudmi. Ko sem delal kot gozdar, sem okrog sebe zbral eno skupino kmetov, ki so nekako mi prisluhnili in iz katerega se je potem razvilo društvo. V naši kraji že od nekdaj ljudje vedo, da se je treba na svoji lastni kmetiji preživeti. Zato se vse kmetije tudi okrog, razen prvotne kmetijske dejavnosti in gozdarstva, ukvarjajo še tudi z dodatnimi dejavnostmi. Tako naprimer obstaja veliko turizma na kmetijah, nekaj tudi lesne predelave, pa iz kamna izdelava. Vse te kmetije so nekako začutile neko poslovno priložnost, da s tem, ko proizvajajo hrano, ko se družijo na izobraževanjih, na tečajih, na tak način v bistvu raste kvaliteta tem našim proizvodom. Nekako mi se doma zelo trudimo upoštevati tradicionalna znanja na sodoben način. Se pravi, prizadevamo si, da smo čim bolj samooskrbni s hrano, z govedom, z vrtom. Poleg tega pa imamo tudi svojo hidroelektrarno. Čeprav je demografska slika Solčavskega slaba, se zmeraj več mladih odloča, da se vrača po študiju v to okolje in da išče svoje priložnosti. Nas skušajo čim bolj vpeljati podjetniško okolje. In zanimivo je, kako ti mladi potem delujejo kot tim, kako eden drugega dopolnjujejo, kako prihajajo na plano z dobrimi, inovativnimi idejami in kako se pri tem delu dobro počutijo. Na tak način nekako potegnemo stroko iz fakultet na podeželje. Mlade vključujemo tudi pri delu centra Rinka, tako v informacijskem smislu, kot lokalne vodnike, kot interprete, kot animatorje, informatorje, pa tudi v gostinstvu, pri razvojnih dejavnostih. Naši projekti so praktično vsi trajnostno naravnani. To pomeni, da je v vsakem projektu zastopanih veliko različnih vidikov. Delamo pa seveda tudi na starejših ljudeh. Prenekateri zimski večeri so za nas izjemno zanimivi. Takrat se družimo. Takrat naši starejši ljudje prenašajo svoja znanja na mlajše generacije. Pripovedujejo zgodbe, pa tudi čisto konkretno pokažejo, kako gre recimo veščina polstenja ovčje volne. In ravno v teh starih znanjih pravzaprav iščejo mladi tudi svoje zadovoljstvo in pa svoje poslovne priložnosti. Tukaj na obronkih reke Save je paradigma učeče se skupnosti prav močna. Lahko rečemo, da se ljudje učijo ne samo sami od sebe, ampak tudi od narave, reke Save, dreves, predvsem pa od samega gozda, ki je poln ene edinstvenosti, ki jo ima povezanosti skozi zgodovino v sebi. Radeče so eno tako zanimivo majhno mestece, majhna občina, kjer pravzaprav
smo se ozirali za priložnostmi, kako razviti to naše majhno lokalno okolje, še posebej, ker je naša tradicionalna papirnica lansko leto zaprla svoja vrata in je bila potreba po novih usmeritvah velika in intenzivna. Imamo samo osnovno šolo in to je bil tudi eden od razlogov, da smo se začeli ozirati za drugimi izobraževalnimi priložnostmi. Neformalno učenje je tukaj v Zasavju prava stalnica. Pričeli so se v letu 1999 z študijskimi krožki, ki so dali tem ljudem in tem okolju zares nekaj posebnega, dali so nek nov navdih, elana življenja. Vsak od njih je nekaj posebnega, vsi pa imajo skupno to, da med seboj povezujejo ljudi, ki skupnimi cilji utirajo pot v boljši jutri. Tudi naš splav, ki zdaj že kar nekaj let vozi, redno po reki Savi, je plod enega takega sodelovanja in povezovanja. Ja, mi se sedaj sprehajamo po tematski poti Savos, ki je tista, ki govori o vodi. Vedeti moramo tisto glavno poanto pri vodi, da voda ni obnovljiva, temveč je tista, ki je minljiva in da je zelo malo na našem planetu in da voda kroži in da zato je zelo dobro, da znamo povedati in začutiti, da vodo moramo spoštovati. Ta zgodba, ki so jo pravzaprav začeli že naši splavarji pred 500 leti in več, ko se je po tej vodi prevažal les vse od Savinjske doline pa do Črnega morja, nam daje priložnost, da pripovedujemo zgodbo o lesu, splavarjenju in povezavi reke Save z Radečani domačini. V Radeče že 15 let poskušamo ohranjati tradicijo splavarjenja po reki Savini in pa Savi. Namreč v starih časih so les vozili na jug v prodajo. Ves ta les, ki je tukaj za splav nared, so donirali lastniki gozdov tukaj okrog in potem so ob tem, ko smo sekali to, smo imeli cele zgodbe, se učili zraven, se pravi, kako se podira, kako ono tretjo. Obvezno mora biti za splav smrekov les. To je mehek les, ki dobro plava. Pri izdelavi splava morajo biti mladi zraven, da spremljajo samo delo. Seveda je mlajše malo težje dobiti, splavarji moramo pa biti pač na razpolago, ko turisti pridejo. Želimo biti čim bolj celostni in ta celost nam daje kdo drug kot narava in pa seveda gozd. Kajti v gozdu je ta vrednota povezanosti, enkratnosti, vsak dan na vsakem koraku. In da se tega naučimo in da to čutnost, ki je narava, prenesemo v vsakdanje življenje, potem je to tista prava trajnost, ki jo velja živeti. Ko je občina Radeče pred leti pridobila to hišo na Magolniku, se pravzaprav sploh nismo zavedali, da bo to postal prostor, kjer se bojo pisale pravljice. Pravljice druženja, sooblikovanja družbenega življenja, povezovanje lokalne skupnosti, osnovne šole, podružnične šole, mnogih društev, ki delujejo v naši občini in mnogih študijskih krožkov. To je tisto, kar mi želimo s temi našimi akcijami doseči, da bi občani, prebivalci naše občine, se počutili, da je to vse skupaj naše in da skupnimi močmi zmoremo več. Mi smo se odločili, da bomo nekaj dobrega za nas naredili, za naše društvo in za našo šolo. Tako smo se odločili na šolskem vrtu pripraviti zeliščni vrtiček skupaj z otroci. Super, to se pravi, da bomo vse te rastline, ki jih zdaj tako vidimo, lahko tudi v herbariju spremljali. Imamo ognjič. Z tega bomo posušili, pa bomo naredili takšen čaj. Zimi imamo radi čaj, pa nabiramo zato, da nam je bolj toplo notri v telesih. V tem prostoru se odvijajo mnogi različni dogodki. Prireditve in delavnice, kjer se mlajši otroci učijo od starejših, kjer se na spontan način prenaša znanje iz roda v rod in kjer se spletajo prijateljske vezi, ki potem pomenijo kvaliteta življenja v prostoru, v katerem skupaj živimo in delamo. Morda si ne znate predstavljati, kako izgleda violina v gozdu ali pa gozdna pedagogika. Morda si ne znate predstavljati, kako zahtevno je delo gozdarjev v gozdu. Primer, kako smo znali z mladimi lastniki gozdov delati v zadnjih letih, da danes, ko gremo v gozd, ne vidimo nikogar več brez opreme. Smo si sami zarekli, da bomo znali dobro delati
in zato imamo vrsto različnih tečajev, ne samo neformalne, tudi formalne, kot naprimer poklicna kvalifikacija. Ne samo zato, da se imamo fajn, ampak predvsem zato, da na koncu nastanejo rezultati, ki so trajni in ki so posledica in postanejo vidni za vse tiste generacije, ki prihajajo za nami. Vsi za enega, eden za vse. Eden za vse. Morda je najbolj eklatanten zgodovinski primer učeče se skupnosti oziroma nekoga, ki jo vodi, ravno Sokrat. Sokrat je učil svoje učence z vprašanji in pravzaprav se učil na podlagi njihovih odgovorov. Ta interakcija je bila venomer prisotna. In to lahko v teh naših skupnostih, v teh naših druženjih enostavno in pa hitro naredimo. Predvsem v tem, da znamo drug drugega poslušati, drug drugega pritegniti v določene vsebine in na ta način se najlažje učimo. Tako da učenje, kadar je dobro učenje, je vedno vzajemno učenje. Ne gre za to, da so te pozicije učitelj-učenec stalne, ampak se izmenjujejo. To je ta nek sodoben način dela, učenja v skupnosti, kjer mi ne uporabljamo več nekih obrazcev, ampak življenje samo postane učni prostor. In nenazadnje je potrebno povedati, da smo pravzaprav postali učeča se skupnost, ne da bi se tega pravzaprav sploh zavedali. Ampak tako kot pri vsaki uspešni zgodbi je tudi pri tej potrebno, da se pojavijo posamezniki. Posamezniki z znanjem, z voljo, z energijo in posamezniki, ki uživajo zaupanje prebivalcev, in taki posamezniki so potem gonilna sila razvoja in ti posamezniki potem sestavljajo celoto. In skupaj se vsi učimo in zato postajamo učeča se družba.